7. maj 1952, to je datum, ki je napisan na naslovnici, tam zadaj nekje jo vidimo, prve številke družine, takrat še 14 dnevnika verskega lista za goriško administraturo. Po ukinitvi oznanila, ki ga je po vojni do leta 52 izdajal ljubljanski škof, in pa verskega lista, ki ga je do prepovedi 51. leta izdajal mariborski škof, je torej to skrajno omejeno, sicer pastoralno delo cerkve na medijskem področju se preselilo na Primorsko. Po prenosu lastništva družine leta 65 na vse škofije, pa je družina postala vseslovenski verski oziroma po demokratizaciji katoliški tednik. Torej na tej skoraj 70-letni poti je družina doživela marsikaj težkega, a je bila, kot je v svoji diplomski nalogi zapisala novinarska kolegica z radija Ognjišče Petra Stopar, edini množični verski list v Jugoslaviji, ki je kljub cenzuri, zaplembi, namišljenim obtožbam in kazenskim postopkom proti urednikom prestal vsa preganjanja ter postal svobodno in osrednje glasilo cerkve na Slovenskem. In to je v marsičem še danes. Ko torej te dni stopamo v 70. leto izhajanja, to praznično leto želimo že na njegovem pragu zaznamovati s pogovorom, v katerem pa želimo odpreti ne le te zgodovinske perspektive našega obstoja, ampak tudi neke osebne, aktualne poante in presojanja vloge družine v vsem tem obdobju, v cerkvenem občestvu in celotni slovenski družbi. In pri tem nam bodo pomagali. Dr. Stane Granda, zgodovinar, pisec, ki ima med sedanjimi rednimi družininimi kolumnisti najdaljši staž. Piše namreč od leta 2004, že skos nepretrgoma, to meni polnih 17 let, tako čez palec prešteto, vsaj 250 kolumn je napisal v tem času. Urška Leskovšek, hočem za reči Makovec najprej, ne? Nekdanja družinina kolumnistka, sedanja urednica spletnega medija Aletea Si, ki je v slovenski inačici, ne, se rodila prav v družininem nedarju. Kolumne je pisala v letu 2012 in 13, no, dve leti. Tako. In magister Božo Rustja, komunikolog, duhovnik, urednik revije Ognjišče, tudi kolumnist družine leta 2002. To je zanimiva poanta. Ne da bi računal, sem kasneje ugotovil, kolega Božo je pisal kolumne ob 50-letnici družine, kolegica Urška ob 60-letnici družine, gospod Stane, zdaj, ko stopamo v 70. leto. Tako da imamo generacijsko in časovno pokrita vsa ta obdobja družine po demokratizaciji. Pogovor vodni Bogomir Štefanič, malce se moram predstaviti zaradi tega, ker sem jaz njihov urednik bil. Ne? Oni so pisali kolumno na Prepihu v rubriki Kristijani v javnosti, ki jo jaz v zadnji čase urejam. Čast, da ta pogovor vodim, pa mi je pripadla tudi zato, ker sem po stažu najstarejši urednik in novinar v uredništvu tednika družine. Dobro, zdaj, malo sem jaz o sebi povedal, pa želim potem tudi vas malce osebno sprovocirati. A se morda spomnite vsi trije, kdaj in kako ste se prvič srečali s tednikom družina? Gospod Stane, če sem jaz prvo računal, ste bili vi takrat stali 4 leta, 52. leta. Ja, torej, jaz se zdaj seveda čisto točno ne morem spomeniti, gotovo pa je bila družina od prvega dne doma. V to sploh ne dvomim, ker pač tako je bilo pri naši hiši. Zdaj, jaz sem sicer znal zelo zgodaj brat, ampak da bi pa takrat bral, se pa ne spomnim. Torej, kar imam, bi rekel tako, če avtomatično rečem družina, me to pravzaprav vedno spominja na slike novomašnikov, ker to je bila vsako leto največja atrakcija, da smo gledali slike novomašnikov. In mene je pravzaprav zmeraj zanimalo, koliko je redovnikov vmes, ne? Ker vseh, jaz sem poznal sam frančiškane, pa svetne duhovnike, petrovce, pa sem pa seveda vedno še gledal, ker ni, kdo, kakši so jeziti, nisem vedel in to mi je kot otroka seveda zelo zanimalo. Medtem ko za Pleterskega se pa nobenega ne spomnim, da je bil kot novomašnik na slih. Pogotovo je najbrž kakšen bil, ampak mi je padel spomino. Ne? Tako da to je bilo, to je pač moj, bi rekel, če rečem, družina, se mi je avtomatično ta slika pojavi. Potem se pa seveda zelo spomnim
tega preloma, ko je postal urednik dr. Drago Klemenčič, ne, to se je takrat zelo čutilo. Sej prejšnjenik je bil izjemno pogumen, ampak dr. Klemenčič je pa nekaj novega. Nekaj bi rekel bolj tako primorskega, v dobrem smislu besede, in se je to zelo čutilo, takrat en porast. Tudi se mi zdi, da se je povečala takrat ena samozavest družine. Torej, dr. Klemenčič je imel občutek, ni bil tako preplašen, kot je značilna ta preplašenost za vso cerkev na Slovenskem. No in potem seveda je šlo pravzaprav še vse skupaj zelo navzgor. Moram reči, da sem tudi večkrat se bal, glede na te velike prelome, ne politične, ampak bolj mislim na te gospodarske, pa to, kako bo. Tudi danes pravzaprav, ko so ti spletni časopisi, ko vidimo, kaj se dogaja z tako zvanimi uradnimi časopisi, pa se mi zdi, da družina še kar, da se zelo dobro spopada s tem, seveda pa žal pa nimam vseh podatkov in ne vem, kako jo zdaj kaj mladi sprejme, ker ne berje pa nobenih časopisov. Ne? Bomo mogoče skozi ja. Urškino pripoved kasneje do tega, kaj bi šli. Po mojih, se z mojo otroci že stari tudi že, ampak vendar vidim, da oni berje samo še splet. Drugega, mislim, fizičnega časopisa praktično ne berejo. Ne? Tako da to ne vem, kako je, ampak rad bi povedal pa eno stvar, moram povedati. Lejte, ko ste omenili nastanek družine, mene to spominja, veste, ko postane Gorica sedež metropolije za Slovence. Ne, se ta pravzaprav družina, kako se to zgodovina hecno ponovi. Drugič, kar me je tudi zdaj to spomenilo, to, da je Goriška škofija oziroma ja, administratura, tako, ja, administratura lahko začela izdajati, je pravzaprav bila ena politika tako zvane diferenciacije do cerkve. Vidite, kako je diferenciacija pravzaprav en zloben pristop rodil dolgotrajno pozitivni rezultat. Ne? Kako so ti absurdi zgodovine in to se mi zdi tudi vredno izpostaviti. Ne? In nenazadnje apostolski administrator, znam tudi pod pseudonimom Udbovski cilindar, ne? Vidite, kaj je pravzaprav on naredil. In ko smo imeli simpozijo v Rimu, se spomneš, ne? Ja, ja. Me je pravzaprav vedno to mučilo, da mi delamo temu človeku eno krivico pa nasilje, da vsega ne vemo. Ne? In ta družina je spet en tak primer, ki mi vedno pravzaprav ta očetko zad po glavi ne veš vsega, kar bi bilo treba, da bi kot zgodovinar vedel. Ne? Imamo občutek, da je bil to zelo en velik gospod, dolgoročen gospod in moram reči, da tudi, kar mi je kolega France Kralj v njem pripovedoval, jaz ga imam v velikem spominu in v zelo v čas teh in mislim, da je bilo zelo dobro, da bi on takrat na tistem mestu. Ja, Mihael Toroš torej. Toroš, ja. Ja. Urška, torej tvoje srečanje, vaše srečanje z družino, prvo, če se ga spomnite. Tudi pri nas je bila pač doma, tako da ne znam opredeliti prvega srečanja. Gotovo se spomnim, da so nas pošiljali, da je Petu zakrstijo po družino pa ognišče, ne? Takrat če zakrstijo, zdaj dobivamo vsi večinoma na dom. Se pa spomnim že tako no, od zgodnih let, da mi je bil všeč Alojz Rebula. To vsekakor, tako, če moram dobiti eno asociacijo, je verjetno on prva asociacija na družino. Sploh jih iz let, ko še nisem delala za družino. Tako da je on gotovo pustil tudi, kaj pa vem, na moje ustvarjanje, predvsem ta jezikovni pečat in to, da je vredno biti intelektualec tacka širokega kova, ki jih danes ne delajo več, ne? Vsaj tako se mi zdi. Sicer pa ja, to nas je spremljalo od nje, pač družina je bila petki, nedelje popoldne, so starši brali družino in to je bilo tako, pač skoraj tako, kot kar nedeljska župa mora biti. Kolega Božo. Zdaj mi dve uri. Ja, sej. Torej, mogoče bi moral celo ti vi sedeti na mojem mestu, glede na zgodovino. Kar se tiče, ne samo, da je prihajala v našo hišo, ampak župnik je takrat na 14 dni, če se prav spomnim, prinesel ta kup družin, ki se jih običajno jaz potem znosil po vasi. Tako da sem se jaz ob družini naučil številke, k
ker je on napisal gor samo številke na vsako družino od hiše in sem jaz to nosil. To je bil moj prva služba, če ko hočete. Bili so prvi honorari, kajti skoraj v vsaki hiši so mi dali vsaj en bonbon, malo čokolade, jabolko, tako da sem jaz profitiral z družino. Res. Potem tretje je bil moj prvi dopust, ker zaplenjene številke ni bilo treba nositi. Ne. Veliko je tega. Poleg tega seveda je pa sem z družino družinsko povezan. Gospod Klemenčič je namreč moj drugi bratranec, to so zaradi generacijskih, jaz sem veliko mlajši. On je 62. leta imel novo mašo, jaz sem 63. rojen, ne? Ampak je moj drugi bratranec in ko je prišel v Kamnje maševat, se je redno res pri nas ustavil. In seveda, kar je mene kot otroka presenetilo in sem potem tudi, sem bil že takrat kritik, ko je šel, sem rekel mami, ker je kadil, ne? Sem rekel, mama, to je čuden sput, kaj kadi, sem rekel, ne? Nisem tega mogel razumeti, zelo nezdravo, spil je črno kavo, zjutraj po maši in prižgal cigareto, no? Torej, on potem pa drugi, sem veliko krat ministriral v drugem uredniku, to je bil Pavle Bratina, ki je doma z naše vasi, tako da, ko bi rekel, jaz sem rasel s tem gor, ne da bi se tega pravzaprav zavedel ali ozavestil. Potem moram iti naprej, torej na svoja študijska leta, bogoslovska leta, ko sem, meni je bilo, študij se mi je zdel premalo oziroma predolgo časa, ne, in sem začel potem pisati in sem tudi potem začel pisati za družino, najprej razna poročila in jih seveda odnašal največkrat k Zadravcu, Jožetu Zadravcu, uredniku, da ne bi mi kdo očital nepotizma, da sem jaz preko Klemenčiča, ki je bil do mene res, kar se tega tiče, zelo rezerviran. Ali pa pravičen, kot kdo hoče. Ne? In drugo, sem pisal, ti si omenil te kolumne, ampak jaz sem veliko prej kot bogoslovec pisal in predvsem na kulturni strani družine in na predstavitve knjig v naši družini. To sem pa Škafarju dajal, ki je bil takrat tudi moj profesor. Ne? Upam, da sem imel kakšen privilegij zaradi tega, ker sem upisal za našo družino. Namreč jaz sem prodal eno stvar večkrat. Za Radio Trs sem pisal predstavitve knjig ali pa razne predstavitve predstav v gledališču, kamor me je nekdani Frančiš, oziroma nek človek, ki je bil pri Frančiškanih, zastoj noter spuščal v gledališče in sem potem pisal razne torej predstavitve predstav in tudi predstavitve knjig. In ker je to na radiju bilo samo prebrano, sem jaz lahko potem to še objavil v družini ali pa včasih v Tretjem dnevu. In spominjam se, ko sem Rebulovo knjigo Vrt bogov predstavil v Tretjem dnevu, to je bilo v petek popovdne, so prinesli tretji dan, bogoslovci so brali, jaz ne vem, kaj sem delal, pač popovdne in potem v odmoru, v začetku odmora pride Janez Koba, zdaj župnik v Izoli, pri mojo sobo, pravi, a ti si še tle? Jaz sem rekel, zakaj pa ne? Ne, sem prvič povedal, če te niso še zaprli, je rekel. Ne. Ker sem se pač takrat napadil Ribičiča, ker ja mislim, da se ob to knjigo obregnul in sem kontestiral Ribičiču, pač mlad bikec, ne, ki se zaletava to. Potem ti si omenil kolumne, to vse drži, sem pa 3 leta pisal tudi duhovne misli, ki so potem išle v knjigi Tvoje obličje iščem in morda samo še anekdoto s tem povezano, nekega dne zazvoni telefon in na drugi strani pravi tukaj pa Bernik, predsednik akademije, kako je France Bernik. No in ja, prosim, ne, seveda malo ti zastane dih, ne. No, in pravi, veste, berem redno vaše te razmišljanja ob evangeliju. Ne skrivam, bilo mi je veliko čast, ampak potem, ko veste, tisti napuh malo mine, sem pa rekel, ej, pazi se, fant. Vse, mislim, kdo vse te bere? Kakšna odgovornost je to, kaj napišeš in kako napišeš? No, in s tem zvezi morda še, pa je bilo pismo potem tudi objavljeno v družini, napisal ga je en fant, ki se je bližal krščanstvu, da so ga te razmišljanje v evangeliju zelo nagovorile in da ga je to približilo krščanstvu. To je pa zame nekje največ.
In še morda, še, zdaj pa res zadnja stvar, ker če ne bom vse povozil, mnogi poznajo to zbirko Zgodbe za dušo, ne? Ampak zopet imajo korenine v naši družini. Tam je, jaz sem te zgodbe dal škafarju, pa sem mislim, bil že v Rimu, ne vem kako je že bilo, sem že študiral v Rimu, če kaj z njimi, je rekel, in jih je potem, on je dal to zgodbo, pa spodaj s tistim, prve zgodbe so imeli tudi ta aparat pogovor ob zgodbi, in je dal, naj družina se zbere, prebere zgodbo in se potem pogovori in dala jo rubrike Družinske urice. Tako da tudi ta zbirka, ki je zdaj ima tako popularna in tako velik uspeh, ima korenine, če hočeš, v družini. Torej, korenine marsičesa se lahko torej najdejo v družini. Gospod Stane, če to zgodovinsko perspektivo še malce odpremo, ali lahko pa rečemo, da ima tudi slovenska državnost, slovenska demokratizacija kakšne korenine v družini? Recimo, že skozi to pripoved se je pokazalo, da je bila družina nek čas, tako rekoč edini opozicijski časopis, čeprav je bila seveda samocenzurirana in pod nadzorom in vse tako. Ampak ali lahko kakšno sporednico potegnemo med 30-letnico državnosti pa 70-letnico družine? Ne. Ker pravzaprav družina je bila tako, kot ste že rekel, to je bil edin časopis disidentski, rečemo katoliški. Ne. Vse so bile na drugi strani, so bile perspektive, pa nekaj, ampak tisto je bralo zelo malo ljudi, veliko stvari bilo tudi nerazumljivih. To je bil pa pravzaprav en preprost način, ki je masi slovenskih kristjanov skozi dajal neko samozavest. Imamo, kar imamo, ampak vendar nekaj imamo. In če tudi pogledamo, družina ni nikoli klecal na nekakšno poceni jugoslovanstvo. Družina je bila vedno izrazito slovenska. Ne, to sem jaz pol še zelo dobro opazil, ko sem primerjal z Glasom koncila, ki sem ga nekaj časa bral, ki je bil tudi izrazito hrvaški, vendar nekoliko, tako bi rekel, bolj na široko je šel. Ne? Medtem, ko družina je bila pa skozi en, bi rekel, resen slovenski časopis in družina tudi nikoli ni skrivala svojega slovenstva. Družina je tudi večkrat objavljala zamolčane žrtve komunizma in tako naprej. Tako da bi rekel, ona ne moramo reči, da je bila zdaj herojski časopis, ker heroji so otroci pa norci. Ne? Ampak bila je pa tista, ki je pravzaprav skozi vzdrževala neko latentno stanje, to se pravi, da je skozi pazila, da je voda vrela, da pa ni piskra, da pa ni pokrovke odneslo z lonca. Ne? In to se mi zdi, da se tudi premalo zavedamo, ker biti jurišnik ni najbolj pametno, ampak vzdrževati pa neko napetost, nek kritičen odnos do oblasti. To si pa vedno vedel in čutil družin, tudi ko sem bil še pravzaprav otrok, sem čutil, da družina ni isto, kot če si vzel v roke, ne vem, ljudsko prviso ali pa poročevalce ali potem pa, ko je bilo delo. To je bilo druga zadeva. Ne? In že tudi to, ko pravzaprav družine nisi mogel kupiti v kioskih. Ne? In jaz se spomnim, jaz še danes pravzaprav dobro, zdaj le zaradi korona, ampak jaz družino redno kupujem v kioskih. Jaz se spomnim, da pred leti, pa ne, mogoče je bil v Franciji urednik takrat, ko se hodil naročiti, pa mislim, da mi on rekel, ti veš kaj, raje kupuj v kioskih, ker vedno zmedeš te prodajalce. Ne? In moram reči, da je bilo to zelo zabavno, včasih so skoraj na glavo padli, da se našli, ne? Spočasno se pa navadili in že to, kako je družina v kiosku prišla na neko normalno mesto prodaje, že to je ena zgodovina, če šte demokratizacije Slovenije. Ne? Ko se ni več skrivala, naprimer samo zanimivo, od nove revije, kaj pa so že bili? Ampak ga nisi dobil, naprimer Novo mesto ga nisi mogel kupiti. Če si ga, ki jaz sem enkrat probal, ki sem provociral, ja, to je bila katastrofa, ne? Tako je bil skrit. Ne? Ja, naročiti ga je bilo treba. Medtem, ko pri družini pa tega že vrsto let, nisem opazil, oziroma nekoli nisem opazil, da je bila tako zakopana, čeprav jih je zelo zmedlo. Ne? Ampak, naprimer, se spomnim, da trgovka, naprimer v Maxi Marketu še prej, se je trgovka tako navadila in rekla, družine dosti, ne boste vzeli. Ne? Je že kar vedela, da jaz obvezno kupim pri njih družino. Ne? Se rekel, ne, sem jo pa že včeraj tamle. Ne? Tako da to je prav zanimivo, ali pa tudi še danes sem ena gospa, ja, družina ima še za vas, ne? V kiosku. Ne? Tako da to, mislim, to se tudi, bi rekel, skozi način prodaje bi lahko videlo to eno demokratizacijo, eno
narašča nestrpnosti v slovenski družbi, ki jo tako primankuje. Ko ste pa vidva videla ta demokratizacijski potencial družine, vsak seveda svojega zornega in generacijskega kota? Dajte najprej vi. Ja, Boža. Ja, ti si s tem rastel. Dobro, potem tudi že ognišče, ne, ki se 65. leta rodi in je potem spet v nekem drugem segmentu nosi ta naboj. Ne, ko bi rekel, izrecno izražen, ali že sam obstoj je sporočal nekaj, tako kot je gospod Stane povedal. No, jaz sem ravno v tistih letih bil, zdaj ne moram reči zraven, ampak sem že pisal za družino. Ne? In recimo leta nazaj, v poznih 80-ih letih, ne, pred tem bi tega verjetno marsikatere teme jaz ne mogel notro objaviti, tudi to, da sem predstavljal knjige, ne, to ni bilo pogodu takratni oblasti, dam anekdoto, ne, zdaj ne vem, mislim, da v enih prvih številkah so hoteli zdravstvene nasvete v družini, ne, objavljati, ampak so rekli, je oblast rekla, to ni stvar verskega časopisa in so morali dati van. V mojem času so se te teme odpirale, ne, in se je lahko noter več teh stvari objavilo. Osebno se spomnim, bila je ustanovljena Slovenska kmečka zveza, ne? Ja, in potem so prišli, torej Slovenska kmečka zveza in Zveza slovenske kmečke mladine. Ja. Upam, da sem prav. Ja, to je pa Marjan ustanovil. Tako. No, in potem smo pa na fakulteti teološki jih povabili, da so se nam predstavili. In jaz sem potem o tem napisal poročilo v družino. Ne? In mislim, da je še takrat odreagirala, kaj je bila verska komisija, ne? Da ni bilo niti prav, da smo jih povabili in da ni bilo niti prav, da se to v družini objavi. Ampak več od tega pa tudi ne. Torej, vidi se ta, morda, kako se lomi stvar. Po eni strani se je še malo nostalgično, ni prav, da o tem pišete, po drugi strani pa ne bomo nič tega zatirali. Bilo je gotovo prej kar precej samocenzure. In ta samocenzura je bila zavestna. Vsi zlasti generacije pred mano smo vedeli, da ni treba izzivati. In to je bilo sploh, jaz se spomnim včasih gospoda Boleta, ki je pripovedoval v svojih bogoslovskih letih, seveda mlad človek. Oni so bili polni idej, on pa sploh, ne? In je hotel to, ono pa je hodil k ravnatelju. In enkrat je bilo temu Žanetu, Janezu Oražmu, dosti in je rekel, tako bo leto. Gospod, dejte mi mir, je rekel. In nehajte s temi stvarmi, ko boste zapustili lemenat, imejte idej 100 in 100, kaj ti, je rekel, če ne boste nehal, nas bodo zaprli lemenat, bodo ukinili lemenat, bodo prepovedali, zaprli in potem, kaj bomo imeli? Saj to nam puste. Ne? In to je bilo tudi podobno pri verskem tisku. Rajši malo manj izzivamo, da vsaj lahko nedeljski evangelij objavimo, pa nekaj o papeževih misli in tako dalje, kot pa, da bi še to zapravili, kar imamo. No, potem se seveda stvari spremenijo. Ne? Pridemo v čas demokratizacije, v osamosvojitve in potem leta 92, ne, če bi tukaj zdaj gledali naslovnice, se v glavi družine ne napiše več verski tednik, ampak prvič napišemo katoliški tednik. S tem damo vedeti pri družini, dajo, ker še takrat nisem bil tukaj, da bo začela spremljati širšo družbeno dogajanje. In takrat se tudi uvede rubrika Kristijani v javnosti, za katero ste vsi pisali. In zdaj me pa tudi čistko se znova osebno zanima, ko ste dobili vabilo, da pišete kolumne za neko stran, ki je namenjena notranje in crkveni in pa družbeni kritiki, zakaj ste pravzaprav sploh rekli da? No, se zadnje vam tega ne bi bilo treba. Gospod Stane, zakaj ste 2004, no, 3, ko sem pa sem vas prosil, rekli da? Ja. Torej, moram reči, da najprej me je poklicala dr. Zmaga Kumar, ne? In jaz sem mislil, da, mislim, to je bila ugledna, lepa,
To je bila krasna dama. Mislim, ona je bila super znanstvenica. In kolumnistka v Rebeke. Izjemno skromna ženska, ampak znanstveno pa zelo zahtevna. In tudi ona mene zbrala, jaz sem mislil, ne vem, da se ne boh meni sklonilo. Dajte me prav razumeti, ona je bila za mene en pojem znanstvenika. Še zlasti, ker se je delala velika krivica. To je bilo eno. Drugo seveda, sem se čudil, od kje. Ona je mislila, da mi je toliko poguma, ker jaz sam sebe nimam za poguma, jaz imam sebe za enega strašljivca in priznam, da je bilo v življenju veliko stvari zelo strah. In me še danes včas mrsi česa. No in potem je rekla, ja, potem sva pa midva mislim, da je govorila, no, in moram reči, da to je za mene nekaj zelo prazničnega, da pišem in pišem z užitkem in moram povedati to, ko se je moja nečakinja, ki je zdaj že stara čez 40 let, ko je šla s svojim fantom v Kanado. Jaz sem takrat le že imel nek znanstveni opus za seboj. Živ krst me ni poznal po mojemu znanstvenu delu. Vsi se je vprašali, ti si je pa v tistega, ko družino piše. A je to tvoje oče, no? Rekla je nestric. Vidite, kako je to pravzaprav pomembno in se samo spominjam, še to bi povedal, v startu, ali kaj bi ona zagrebška revija, spred naga ženske, zad naga ženske. Startu, ja. Vsred pa intervju z pokojnim patrom Janezem Drolcem, priorjem Pleteri. In mi dva greva za Ribaržen dol, zaradi ne vem česa, in meni jezik se vodi ne dal, se rekel, pošušte, gospod prior, vse razumem, ampak nekako mi ne gre skup, se rekel, je rekel, granda tih obot. Jaz nisem vedel za ta časopis. Mene je ta učitelj, ki je tam učil, na to vrgo na šajbo. Ampak nikoli nisem še dobil toliko odgovorov, toliko odmevov za kakšnokoli stvar kot za ta časopis. Hočem povedati, da meni, rečemo kot znanstveniku, ne, jaz sem bil skozi, bi rekel, cel življenje sem bil poklican raziskovalc. In bi rekel, da je veljalo, da nekje v teh krogih, da Bog obvar karkoli napisati, kdekoli se pojaviti, kjer ni znanstveno. Ne? Jaz sem si pa pravzaprav vedno želel, da bi lahko komuniciral z ljudmi. Zato je bila to za mene izjemna sreča, da sem lahko svoje stvari povedal tudi drugače in bolj pogosto, ker zdaj ni problem, pa takrat, če si objavil znanstven članek, si podvili čako za objavo, to je bilo že vse zastarilo. Prej si objavili pa tako naprej, ne. Danes so druge zgodbe, danes je čuda prilik. Ampak takrat pa ni bilo in so bile hude. Medtem ko družina je bila pa čas skozi, da si lahko kašljal. In to še danes je to meni eno veliko zdravilo, ko me nekaj najbolj tišči, ko me čakam, da me pokličete pa rečete na vrste, ne. To bi moral imeti, da včas bi že skoraj prosil, dejte on ga odložiti, da bi jaz skočil noter. Ne? Ker človek mora kašljati, ne? Drugače se zaduši in to moram imeti, da ne boste mislili, jaz sem šel potem to analizirati, ker so mi nekateri kolegi učitali, ne da pišem v crkven časopise, to se vedel, da jaz drugačen nisem. Ampak to, da se upam pisati v en tak običajen časopis, ne? Se je, ko pardon, tudi moj šef Cviter, akademik Cviter se je pred vojno, ko je bil še mlajši, oglašal kritično. Dobro, on je bil nekaj levi liberalc, nekaj med liberalcem pa socialistom, ampak mislim, da je dolžnost enega izobraženca, da sodeluje v javnem tisku. Zlasti, če ni to neka pogrošna literatura. Ne? In dosižeš veliko več v takem časopisu, kot je družina, kot pa če bi dosegel, ne vem, ne vem v čem. Torej, meni na kraj pameti ne pride, da bi napisal, oprostite, pisma bralcev v delu. Ne? To bi mi bilo, oprostite, počast. Počast, ja. Ja. Medtem, ko tle sem pa komaj čakam, da pravzaprav pridem na vrsto, da kaj povem. Vse včas se tudi kaj što zmerljiv, ko že držijo, kaj hujšega ni bilo. No. Včas ve za borco, kaj za ropotajo, ampak to. Bog pomaga. Hvala zraven, Bogu. Ja. Jaz saj vidim, da sem zadev, ker ja. Če se ne bi neč oglasil, moram reči, da je to pa res za konc. Jana Stanovnik me včas v Maksiju sva se veliko krat srečala. Jaz sem mislil, da jim bo z očmi ubol. Ampak nikoli ni stopil do mene, pa mi je karkoli grde rekel, čeprav je pač imela sva njena sorodnica, njegova sorodnica je bila moja najboljša prijateljica, kolegica iz službe.
In sem vedel, da vse ve o meni, kar je sploh je možno videti. Ne? In on je seveda tudi vedel, da vse vemo o njem. Ampak to je bilo nebeško opazovati, ker so se tako gledala, ko bi rakete streljale tam čez polico. Ampak nikoli ni bilo, no? Žal besede. Urška, zate najbrž vabilo ni bilo tako enostavno, ali pač? Mislim, da ste se srečala na enem srečanju pobude Prebudimo Slovenijo in takrat sva že načela to razpravo, da bi mogoče postala kolumnistka za Družino. Torej, zakaj si rekla ja? Drži, čist se spomnim še danes. Prej je gospod Rustja rekel mladostniški, ne, bikec. Po moje to, no. Prvič je bilo to zanimivo, ker, mislim, Bogomir Štefanič te povabi, vsi smo vedeli, kdo to je, pač, ne, že dolgo časa ga bereš v Družini, pol pa prestopi pa reče, če bi pisala. Pol je Družina, ki ima spet že, pač, Družina je da Družina, ne, kakorkoli že. V tistih še dva svojih 20-ih letih vsekakor je bilo, se mi je zdelo, da imam kaj povedati, no, tako kot kot mlajša, ne, mlajša iz verjetno generacije, ki bere Družino in da imam kaj drugačnega povedati. Predvsem pa ja, izziv nekaj novega, ker všeč mi je bilo pisati in to je bilo moje in tudi neke misli so se mi rojevale, ki bi jih lahko ubesedila, no, tako. Boža. Povej to rubriko, povej res to rubriko na prepiho, ne, vse ja, ostalo. To je bilo 20 let nazaj, takrat sem sprejel vsa vabila, ne, ker mi je bilo pisati tako, mislim, sem moral pisati. Danes ne vem, če bi, ker se zelo omejujem stvari, je 20 let več, ker mislim, to je vendarle neka obveza, kakorkoli, ne. Vse gotovo je to, da se skašljaš, potem izbrati pravo temo, tudi to je, ne. Čeprav, mislim, jaz pri vseh teh družbenih, nekaj more, mene se mora nekaj dotakniti, potem napišem tako malo, kot malo zjezo, ne. Nekaj te more razjeziti, da rečem na rekovajih, da lažje napišeš. Mi je pa potem, veste, potem pa pride tisto, kar pravi Stane, ne? Ko te pa ljudje srečajo in ti rečijo, sem prebral, veste, to je bilo potrebno povedati, ali pa tako, kot ste vi povedal, je prav, da je dan povedal, ne smemo jim molčati, hvala Bogu, da jim vi lahko poveste, hvala Bogu, da vi poveste, ali pa, mislim, zlasti na Primorskem letu, jaz sem še doživel ljudi, ki razreda slovenske šole, vključno z moje mamo, niso imeli. Rasli so med vojno, niso mogli ne slovenske šole, ne študirati, delati so mogli takoj, da so preživeli, z enega totalitarizma so prišli v drugi, ko bi rekel, in ko ti ljudje, ponižani in razžaljeni, rečejo, hvala Bogu, glejte, vi ste študiral, vi morate povedati, vi znate povedati, dajte povedati. To je velika odgovornost. Ja, odgovornost tudi v tem smislu, ker je bila ta rubrika Kristjani v javnosti in sploh kolumna vedno mišljena kot en tak kritičen pogled vase, v cerkev in pa kritičen pogled na vzven v družbo. Tukaj so pa hitro neke meje, vsaj za koga, presežene. Ne? Kdaj gre Družina preveč v politiko, kdaj gre Družina preveč v samokritiko ali pa premalo samokritiko, bom tako rekel. Kako lovite to ravnotežje? Recimo, Urška, se spomnim, da takrat ni bilo vedno enostavno, da si tudi dobivala kakšne odzive, zlasti v ta notranji crkveni pogled, ne, da je mogoče preoster, preveč razgalja ali kaj podobnega. Po drugi strani pa kako najti to mejo političnega, da nisi preveč strankarsko politični, a vendarle, da se dotikaš tistih tematik, ki so za družbo pomembne z katoliškega zornega kota. Kako loviti ta kolumnistična ravnotežja? Meni ta pogled na vzven oziroma strankarsko-politični aspekt mi nikoli se mi ni zdel problematičen, ker lahko sem katoličanka, ampak sem tudi lahko članica stranke ali pa
neposredno udeležena v politiki in imam vso pravico se izražati tudi o direktno političnih vprašanjih. Tako da ta del se mi nikoli ni zdel problematičen. Sem pa vedno imela dilemo glede notranje kritike, cerkvene kritike. Nekateri bodo zlasti za moja takratna pisanja rekli, da so šla predaleč. Jaz po naravi sem zelo samokritičen človek in sem tudi do drugih zelo kritična. In verjetno iz tega izhaja. Plus moja takratna mladost, ki ti da dodatnega zagona in če dobiš še odzive na to, je pa še dodaten zagon. Ne? Ampak vseeno sem poskušala biti spoštljiva in vse to brez dvoma sem delala iz ljubezni do cerkve. Zdaj, če včasih pač jaz, mladostniška zagnanost gre predaleč, ali pa moj značaj, ne, primorski in tak, ne, sploh. Je to, kaj pa vem, jaz, ko se oziram naokrog in vidim različne karizme v različnih ljudeh, rečem hvala Bogu, da je nekdo, ja, tak udaren in revolucionaren, ker bo nekaj premaknil, zraven pa imaš one staroste, ki ga malo držijo nazaj, mu kdaj kaj povejo, da je lahko malo bolj tiho. In se vse to nekako uravnovesi, ne. Tako da, verjetno marsikaj, kar sem takrat napisala, danes morda ne bi. Danes celo delam za medij, ki striktno prepoveduje to vrstno pisanje. Pač to v naši uredniški politiki. Ampak se mi zdi prav, no? Se mi zdi za družbo in za, tudi za cerkev osvobajajoče, če nekdo tudi zelo skritizira in pa se to itak zgodovino z različnimi mnenji znotraj zelo ravnovesi. Je pa problem, če ostanejo samo ena mnenja ali samo druga. In v tem se mi zdi problematično, da tudi znotraj katoliških medijev ali pa katoliških novinarjev še zdaj občutim to notranjo samocenzuro, čist notranjo, se pravi, v odnosu do cerkve in do poročanja o cerkvi. To se mi ne zdi niti fair, pač novinar mora iskati resnico, ne, kakorkoli, z neko ljubeznjo do cerkve in Kristusa, vsekakor, ampak z neko to svobodo in malo drznosti, tako, no, iskati pa vedno ravnovesje pri svetmu duhu. Bože, kot komunikološki strokovnjak mogoče lahko, ne, to meni na eni strani osebne izkušnje, pa še strokovno vedenje o tem, kakšna je funkcija katoliških medijev, katoliškega tiska ravno v tem oziranju navznoter? Ja, mislim, da sva enkrat že o tem debatirala in tebi vidim, da se je zelo vtisnilo v spomin. Namreč to verski ali katoliški časopis je specifičen medij. Če imamo nacionalne medije, če imamo komercialne medije, imamo tako manje komunitarne ali občestvene. Kaj so to? To so mediji, ki neko občestvo, neko skupnost gradijo. Torej, in je naloga tega, da predvsem gradi skupnost in utrjuje člane, ki ta medij spremljajo, berejo ali poslušajo, v pripadnosti tej skupnosti. Jaz zmeraj dajem primero z, na primer, lovskim ali pa gasilskim vesnikom. Ne vem, če obstajate, ampak glasilom, na primer, lovske zveze. Tudi lovska zveza ne bo objavljala v svojem glasilu, da se ne sme pobijati živali, da tisti, ki nosijo krzno, so taki in taki. Torej tega, ker bo potem direktno proti svojemu temu, kar delala. Ali pa gasilski vesnik ne bo govoril, da so gasilske veselice neumnost, ker se velik del financije ravno od tukaj prihaja in tako dalje. Tudi, torej, ko govorimo o komunitarnem mediju in ko govorimo zlasti o cerkvenem komunitarnem mediju, nastane vprašanje kritičnosti. Do kakšne mere ali sploh naj ta komunitarni medij, ki naj gradi občestvo, bo kritičen do tega občestva. In tukaj je odgovor, naj bo kritičen. Vendar ne moremo postaviti pod vprašaj, ali naj cerkev ukinemo ali ne, ali naj sploh verujemo v Boga ali ne. Torej so predpostavke,
pred katerimi tudi mi vsi torej imamo, vemo, da jih ne smemo postaviti pod vprašanje. Iz ljubezni do cerkve pa moramo tudi zavpiti, ko je nekaj v cerkvi hudo narobe. To ne pomeni, da smo proti občestvu cerkve, ko rečemo nekaj, da je narobe ali ko kritiziramo določene drže. In mi ne smemo pozabiti. Enkrat sem v Zagrebu, mislim, da hrvaškim novinarjem in tam so bili kar eni taki, sem se kar malo bal, ampak so bili kar zadovoljni no, s tem, ko sem govoril ravno to kritičnost v cerkvenih medijih. Torej, ne smemo pozabiti, da mi vsi tudi kritični, veliko kritike mi damo v katoliške medije. Glejte, kritiziramo, da premalo ljudje hodijo k maši, da se po birmi toliko ljudi, torej od teh najstnikov pač oddalijo cerkve, če so se sploh kdaj približali, no. In tako dalje. Veliko stvari, ki jih mi kritiziramo, pa se niti ne zavedamo, ne. Najbrž problem nastane, ko naprimer ta kritika gre do naprimer hierarhije, ne. Tukaj je pa že res tudi vprašanje, ne, kako to kritiko povedati, tudi tisti, ki ga kritiziramo, ker tukaj gre za konkretnega človeka, je človek, ima dostojanstvo in podobno. Ne. So pa stvari, ki pa jih tudi katoliški mediji, torej ne sme šparati s kritiko. Ne zaradi kritike, ker nekateri, mislim, da je na Zahodu ta problem, nekateri na Zahodu imajo kritiko zaradi kritike. Da je cerkev, ne, ampak je velik del njihovega pisanja je kritiziranje cerkve. To nima smisla. Kritiziramo takrat, ko je res nekaj narobe in ko smo nekje tudi pred svojo vestjo in pred Bogom, si rečemo, to je še pa kaplja čez rob. Gospod Stane, tudi vi ste v svojih kolumnah pogosto, no, razmeroma pogosto kritični do katoliškega občestva, recimo zlasti v odnosu do, ne vem, upoštevanja papeževih smernic glede reševanja socialnih vprašanj. Tukaj ste prav tako ostro jedki včasih, da bolj poslušajo papeža oni zunaj cerkve, kot ja. Pa mi znotraj cerkve. Ja, pa še res je to. Torej, moram reči že tako, če se mi dva žena na glas na trdo pogovarjava, se to samo naj utiče. To se pravi, da če sem jaz kaj v cerkvi s kakšno stvarjo nezadovoljen, to povem na ta način, da pravzaprav sporočim, da vem, vendar pač družinskih stvari se ne spravlja v javnost, ne? Ker sam golobi po otroci najbolj uprostite posjedijo družino in hišo. To se pravi, so, je tle moraš imeti eno samo kritiko, moraš pa seveda vedeti, da veš. Ne? In se spomnim, da včasih, ker sem barjato vraja, tega pa nis napisal. Se, ko veš, če ti tisto vedo, kar jaz vem, ti se še tega ne bo ponapisal, kar sem jaz napisal. Pa je potem konc diskusije, čeprav čist dobro čas, ne vem, kaj mislim. Ampak s tem pač končamo. Torej, moja želja je, da bi bili kristjani bolj prisotni v družbi. In sicer ne toliko bi rekel, cerkev je cerkev, ampak kristjani širše. Bi rekel, kristjan, kako bi povedal, to ni samo človek, ki je kristjan, ko je v cerkvi, ampak človek, ki bi živel kot kristjan tudi v javnosti. In to danes pravzaprav vidim najtežji problem v slovenski družbi, da kristjani ne živimo kot kristjani, ne v javnosti, da ne delujemo kot kristjani brezobzirno do politike, tudi do desne. Ne? In pravzaprav danes niti imaš možnosti pisati v tem smislu, da bi, ker so pač časopisi tako strankarski in ne morem se siliti v nek časopis pa napisati proti njihovi stranki, če ga oni financirajo. Mislim, to se meni zdi korektno pa fair. Ampak vendar, da bi bili kristjani tako kot en tak valar, ki počas dela, ampak rine in se ne vstav. Ne? In tega nam pravzaprav danes manjka. To je malo posledica samo cenzure, ampak je toliko danes takih težkih, odprtih vprašanj, kjer kristjani ne bi smeli biti tih in bi morali stvari primikati. Naprimer, en tak problem, ki me danes grozen žre, tudi po noč me žre, pa ne morem nikjer kašljati v to smer, je socialna kapica. Ne? Se spomnim, smo se ravno v tej dvorani
mislim, da je bilo tele, ne, sva se z gospo, to predsednico SLS, kar oreng skočila v lase, ne, ker mislim, to, kar je ta socialna kapica, to je izrazito proti slovenski tradiciji, predvsem pa je to proti krščansko socialno. To je, če šta za mene, izdaja sedanjega papeža. Jaz ne zamerim tega Janševi stranke, ker to je v bistvu ena vrsta liberalna stranka, ampak da pa stranka, ki se pa razglaša za kašto krščansko-demokratsko, oprostite, to je pa za mene nepojmljivo in žal mi je, da ni več sedeža Nove Slovenije pod mnoj dol, ki je bilo nekaj často istih hiš, ker jaz bi dol pa tako upil pa ropotov, da bi se šipe tresle, ne? Ampak žal zdaj ne vidim nobenega več, žal tudi nimam telefone, sem zgubil, z enimi se mi ne splača govoriti, bi pa zelo rad govoril z Jožetem Horvatom, ki se mi zdi že, da je reč najboljši. Ne? Ker to je pa res škandal. Ne? In tle se mi zdi, da bi, tle bi se jaz, pa tle se skušam tudi preko družine bolj angažirati, ampak žal je bilo zaradi zadnje časa toliko aktualnih stvari, da se na to ne moramo oglasiti, pa tudi še sam zakon ni tako deleč. Ne? Poleg tega je pa še to čista laž, ne, ta socialna kapica, to je čista demagogija, da je to zato, da bi več znanstvenih zadržavaj doma, da je znanstvenih, da ima 5 jurjev plače, že skoč na turn pa nazaj od vesela. Ne? To je problem, so nesposobni direktori, ne pa znanstveniki. Neko reče, da morajo zaradi znanstvenikov pa strokovnjakov. No, to je že recimo ena taka točka, kjer lahko kolumnist družine stopi na kakšen političen žulj in dobi potem odziv. Ja. Človek bi rekel, ali dobite odziv, včasih dobimo mi, ne, uredniki, tako po kakšnem ovinku, ali dobivate tudi vi kakšne odzive, ko ste komu hote, ne hote stopili na žulj, pa se neposredno obrne na vas. Mogoče tudi z grožnjo ali pa... Torej, jaz sem nekaj časa so me klicali ljudje, in jaz sem potem dve stvari. Jaz se bom zopet na te stare nonice, bi rekli, mamce, preproste primorske, ko je ena rekla mi, veste gospod, mene, pa so tam, ženske so nekaj klepetale, in da je ena rekla, ja, cerkev se vtika, pa to govori, je rekla, tiho bodte. Je rekla, če nje ne bi napadali, tudi oni ne bi govorili. Mislim, to je ta naravna inteligenca in jaz sem to isto se branil. Glejte, sem rekel, se jaz v bistvu, jaz branim samo kristjane in njihovo dostojanstvo ter svobodo izpovedovanja vere. Ko vidim, da je to nekje kršeno, potem jaz zavpijem. Torej, nisem ni kriv tisti, ki pravi, tat je ta, ampak je kriv tat, ki krade, ne? Ampak seveda, to so bili, po mojem, so bili eni plačanci. Sem pa, torej sedanji premier, me je nekajkrat, no, ko sva se srečala, sem pohvalil to, kar pišem, pa tudi še verjetno kakšen drugi. No. To se pravi, da tudi ta, ne samo tisti, ki so bili plačani, da so mi klicali, zdaj tudi moram reči, da teh klicev zdaj že nekaj časa ni, verjetno so videli, da sem brezupen primer. To se pravi, ne samo te, da berejo, ampak da berejo tudi drugi, včasih za ljudi, ko bi najmanj mislil. Urška, si daj ti dobila po ovinku kakšen tak odmev, od koga, od katerega si ne bi mislil, da ga boš dobila. Pa tudi, kako so te spremljali v tvoji generaciji? Ne? Že prej smo skušali priti do odgovora, kako družino pa sploh katoliški tisk potegniti tja v generacijo, ki danes, kot gospod Stane pravi, bere samo še na spletu. To meni, so te brali vrstniki, so bili kritični do tvojih kritičnosti? Najprej bi rada poudarila to, ja, ta zanimiv vidik, da sem potem v bistvu za to izkušnjo z družine pisala za dosti večje medije, ne? Spletne medije, ki imajo dosti večji doseg. Ampak še zmer so me na kakšnih dogodkih ljudje ustavljali, ti pa piše za družino, ne? In to je bilo že tako par let po tistem in si misliš, tista slikca ta mala v družini res naredi svoje, ne? To čeprav tudi na drugih medijih so bile slikce gor, ampak in tudi ljudje so mislili, da je zaradi ene kolumne na mesec pač, da si zaposlen na družini, ne? In to se mi je dogajalo v tujini, pa tudi tukaj tako še let, res dolga leta po tistem pisanju mojem za družino. Tako da
ja, mislim, vidi se, da so družinjeni bravci zvesti, da preberejo, da so lojalni, da tako no. V bistvu, glede na doseg mojih pisanj, je verjetno tista pisanja v družini, sem imela najbolj tak res odmev ali pa, kaj pa vem, so najbolj prišla do bravcev. Tudi v generaciji? Zelo zanimivo. Tudi še ko sem že za Aletejo začela pisati, ne, to je bilo tako, koliko, torej, vsaj 5 let kasnej, so še zmeraj, ni ti si pa za Aleteje, ne, je bilo, ti pa za družino pišeš in jaz tako, ja, nekoč sem pa res, ne. Tako je, no, ostane to zelo očitno v ljudeh. Sicer pa, ja, mislim, da ta ugotovitev je prava, mladina ne bere več tiskanih medijev. Ampak, mislim, jaz res sem prepričana, da tisk rabi internet in internet rabi tisk. Danes tisk sam ne preživi več, ker pač prvo informacijo vse iščeš na spletu in kar ne dobiš na spletu, pa iščeš v tisku. Ne. To mislim, da je ena osnova. Po drugi strani pa internet, vsaj v Sloveniji, ker smo toliko mal bravstvo, ne, pač toliko majhen narod, smo Slovenci, vsaj v tem pogledu, da enostavno internet kot sam medij težko preživi. Sploh zaradi tega oglaševalskega vidika in kolača, ki se za internetne medije zelo zmanjšuje. Tako da tudi res mislim, da ne gre danes. En modern medij mora imeti oboje. No. In tudi v družini, družina sploh mislim, da je primerenega takega medija, ki je popolnoma, pač ima svoj status v družbi kot tiskan medij, ampak pač danes res potrebuje tudi spletno neko verzijo v neki tisti obliki, da dobiš prvo informacijo. Gotovo bodo bravci pa še naprej iskali neko res kakovostno poglobljeno branje v tisku, o tem sem prepričana. No. Tako da oboje v enem sožitju, ki ga vsi seveda sproti iščemo, je tako. Glede generacij pa, kaj pa vem, takrat, mislim, gotovo me vrstniki niso brali, ker to, ko si tam v študentskih oziroma malo kasnejših letih, po moje, so zelo redki primeri, ko se nekdo zanima za politiko, za neko družbeno življenje. Pa tudi, mislim, mnogi rečejo, če se kot mlad nisi vsaj malo socialist ali komunist, si malo čuden, ne? Tako da družine verjetno, tako no, smo res bili izjeme, da smo že v tistih letih pač brali družino in kristijane v javnosti. In mislim, da to tudi ni, ne bi imelo nekaj smisla, da bi zelo si prizadevali pridobiti tisto publiko, ampak neka moja zdajšnja generacija pa že, ko se ne ustališ, ustvariš družino, začneš razmišljati tudi o tem, da svoje otroke daješ v šolo in kakšna je ta šola. Takoj se pojavlja ta družbeno, politična vprašanja tudi, da se te neposredno dotikajo. Ne tista politika v ožjem pomenu, kot jo razumemo, ampak ta širša, ne, ko se te začne osebno stvari, ko se te začnejo stvari osebno dotikati, pol začneš o njih razmišljati. Pol začne na širša množica o njih razmišljati. Ne. Se je elita zmer nekak tuhta in tuhta, ampak te široke množice pa takrat dojamejo, da je treba nekaj tudi osebno narediti za boljšo družbo. In v tem širšem krogu potem je seveda smiselno, da je medijska ponudba čim bolj pluralna, zato da so čim bolj različni pogledi v družbi. Zdaj, to za zadnji krog odgovorov, mogoče še ta razprava o tej pluralnosti. Zdaj smo sredi najbolj vroče razprave o medijih v zadnjih 30-ih letih, tako rekoč. Ne? Govorimo o medijskih napadih gor dol, novinarska avtonomija sem in tja. Malo manj se pa govori o pluralnosti. Kako vi vsi trije na kratko vidite mesto katoliškega tiska družine posebej v slovenski medijski krajini z vidika pluralnosti? Jaz bi sem še k prejšnjemu dodal eno zanimivo zadevo. Torej moram reči, da jaz sem opazoval, da mene določni krogi
poklical pa načrtno spremlja. Ne v smislu zarot, ampak zaradi nekih osebnih stvari. To so mi tudi sami povedali. No, in je zelo zanimiv, ker je kot men en zelo ugleden kolega z Primorske pravi, Stane, tebe moramo spremljati, kaj človek kaže. Dobro. Hvala, sem rekel, Brane. In vem, da redno berejo in analizirajo in tako naprej. Vem, da je tudi Zveza borcev zelo spremljala. Ampak nisem jaz nikoli to kaj čutil, ali niti otrosni so čutili. Ampak nekaj bolj veselega, moram povedati. En moj prijatelj, ki je na zunaj mogoče, je bolj markanten pa velik, ampak tle je hodil vedno čez tržnico domov, tako fino, lepo brado, malepšo kot. Ampak vendar ženska so ga zamenjale z menoj in rekel, Stane, ki bi te vedel, koliko salate pa sadje, jaz na toj račun dobim, se kako. Je rekel, ženske, mislim, da stipa mi, kaj daj, nate gospod Grand, nate gospod. To je en tak hecen primer, ampak resničen človeka poznate, na televiziji bil zelo ugleden dramaturg. Potem vem drug primer, spet je ena ženska rekla trgu, požušte, kaj pa je eden, ki hod vedno tle in upije Granda in maha z družino in upije in zmerja. In je bil spet en kolega, ki je zdaj član Slovenske akademije znanosti in umetnosti, ki je tudi bral in se je z mano krejal po cest, ki je družino bral. No, in moram reči, da sem mu neskončno hvaležen in še dosti vem, da se razburja, se zdaj niti ne govorijo več. Pa mi je veliko dobrega v življenju naredil. To mislim, to so tudi dva taka odmeva. Drugače pa razen z enim privatnik, ko ste vi posredo, ki se rekel, da je privatnik, če ni sposoben delovcev plačati, ne bo privatnik. In to je pač gotova maša. Če si ti podjetnik, si podjetnik, lahko da nimaš. To je bil edin primer, ki sva se imela kaj tako bolj resnega za pomen privatno. Drugač pa moram reči, da ne in je vse krasno. Ampak gledaj, sem na zadnje vprašanje bi pa to, torej pluralnost. Kak je pluralnost? Mi pravzaprav v osnovnih stvarih ne moramo več govoriti. Poglejte, danes ogromno mojih prijateljev ne bere več praktično nobenega časopisa dnevnega. Ker to ni, to je neberljivo. Jaz moram povedati, da jaz sem kupoval zadnje čase samo še sobotno delo, zdaj tudi to likvidiramo, ker to je neberljivo. Ne moreš brati, ker kaj tam neke filmski, to mene nič zanima, pa še mrz koga. Nobenih aktualnih člankov mene nič če moti, če bi eden pisal popolnoma proti mojim pozicijam. Hvala, to je rabem, ampak ne pa, da je to vse tako plehko, da kupeš eno kilo papirja in ga v petih minutah nimaš več kaj brati. In to žal, to je pač posledica tega, da so danes ti veliki časopisi, da so v zasebnih rokah in vem, da naprimer Delo ne sme pisati, to so mi novinarje povedali, ne smejo žal beseda napisati o Jankoviču, da jim je pač direktor, lastnik Dela to naročil. In kdo bo se šel s kruhom belim kregat? Tudi jaz, če bi pisal, če bi bil tam v službi, ne moreš. Vse ti kruh, vse ti plačajo, to je eno. Ampak hočem povedati, da je zelo medijska pokrajina zelo žalostna. Slovenski čas je eno veliko upanje. Veliko večje upanje, kot se mogoče zavedate pred družin. Ker to je še zdaj edino resno za brat. Namreč včasih pa mi je vse naše razglede, zdaj to tega ni. Ni kaj. Ne, zdaj kaj? Ampak ste omenil prej, ne? Ja, ampak je bil mal, po zunanjosti je bil mal nesrečen format, pa pretežek, ne? Ampak, naprimer, jaz bi si zelo želel, da bi v družini, zdaj imamo slovenski čas, da imeli eno stran, ali pa rečemo en list, ki bi ga zapolnili izobraženci, ne izobraženci, to je narobe, intelektualci, ne glede na izobrazbo, lahko ima, tudi nima, ima ena razred osnovne šole, ampak ki bi mu dajal neko katoliško vsebino. Lejte, mi danes nimamo nobene ideologije v tej družbi. To je tisto, kar prav Zorko Simčič, ne, ni, karkolizem, on temu prav, en bivši visok politik je bil, mi je pa vedno rekel, Stane, naša politika je, kar je bilo, kar je, kar bo pa bo. Je rekel, druge politike nimamo. To je bil podpredsednik Zveznega Švrstvega sveta, že, tale, tih pred osamosvojitvijo, no, ko so bilo... Frlec. Prosim? Frlec bil. Ne, Frlec je bil slovenski, a taj bi pa v Zvezdni vladi. No, ker njegov brat je pa tudi zelo ugleden politik. Vseeno se ga može spomniti. Torej, mi da so bila privatno prijatelja in vem, ko sem ga vprašal, zdaj, ti kako je v Beograd, rekel, Stane, mauči, mauči.
Se rekel je, pa dobro, imate vraga, kaj što čete? Nimamo. Pa je pa rekel, kar je bilo, je bilo, kar je. To je bila politika. Ja, on je bil Markovičev podpredsednik, ja. Da ne boste mislili, da je bil kdorkoli. Ja. Ker smo pa že dopolnili uro, moramo nekako vseeno še zaključiti. Ja, no in sam to povedati. Jaz bi sam še to prosil, da bi naredil en tak, kot sem že prerekel, en krščanski valar, ki bi to počas mlel. Da bi se mi odražali z nekih krščanskih stališč na aktualna družbena vprašanja. To ne bi bilo tako, to bi bilo bolj, torej jaz sem pač krščansko-socialno usmerjen politično, ampak v tej smeri bolje. Treba je bilo tudi mogoče kakšni filozofi, ampak pri filozofih je zelo nevarno. Na kratko pa jasno povedati. Zmeraj da mamo vprašati, če zna mama prebrati. Ne, ali pa eno kmetico. Ne. Znanosti ne rabimo, to je spomel, spomnite se perspektiv po vsega tega. Se je bilo, jaz sem imel takrat že fakulteto, pa polni sem razumel. Ne, dobro, bomo gospod Stane s tem nasvetom, ja. Da smo še naprej nek takšen krščanski valjar skuša v družbi zboljšati, zmleti stvari, ki jih je treba zmleti, pa razrahljati, ker je treba razrahljati in upamo, da bo družina še naprej takšen valjar. Hvala vsem trem za udeležbo, hvala vsem, ki nas gledate, priporočite nas in pojdimo z družino naprej, kajti družina je vedno s teboj, kot pravi naš slogan. Hvala še enkrat. Hvala vam.